Dijaška skupnost organizira veliko dogodkov, ki so namenjeni druženju dijakov tudi izven šole. Poljanfest je dan, ko se vsi Poljanci namesto v šoli družimo v športnem parku v Šentvidu. Poleg turnirjev v košarki, nogometu, odbojki in balinčkanju se odvija tudi večerni del s karavkami, rap battli in zabavnim programom. Krst fazanov je serija preizkušenj, ki jih morajo opraviti prvi letniki, da pa lahko postanejo pravi Poljanci. Tudi krstu na to sledi še večerni del z zabavnim programom. Na dogodku Poljanski bendi pa se predstavijo glasbene skupine in posamezniki iz cele šole. Glasbene zvrsti vedno obsegajo vse od roka, hip-hopa do repa in trepa.